Poljubila sem te na usta, spet je bil poljub, takšen kot nekoč, sladek, zrel, boleč. Pod toplo opno tvoje kože, ki se me je dotaknila, sem začutila dobro poznano bolečino neizbežne razdalje, trpkost slovesa. Ta me je dosegla vsakič, ko sem plazila, tipajoč za oporo, za zadnjo bilko. Dosegla me je, čeprav sem plazila stran in stran od vsega, kar bi jo onemogočalo najmo srečo, mojo srečo. Čakala sem kot večni čakalec v čakalnici brez hoda in izhoda. Opijanjeni voznik, ki ne sme sesti v vozilo. Pohabljenec na tekmi, bolnik med zdravimi. Voda, ki se je izogiba vsak vodi, kot nekdo, ki ni vreden, da dočaka slabo novico. Kot jaz, ki mi je usojeno poljubljenjem tujih ustnic, ustnic, ki mi bodo vedno tuje, a ob enem edine usodne, edina pot do najne uresničitve, edina lina za rešetkami mojega sna, skozi katero smem uzreti sonce. Poljubila sem te in v strahu povesila pogled, kot da od tebe ne pričakujem ničesar več. Morda je moja pot tlakovana le zame, morda bi jo morala tlakovati s vsemi najinimi pogledi, ki si jih ne bova nikoli podarila. Morda je tvoja pot blizu moji, a se preveč bojiva in zato si bova ostala daleč, predaleč za dva, ki sta okusila takšno bližino kot midva.